No, te pa ne pa dober dan, a ne? Ja, ne, se Pa gremo srečno pot. Tokrat sva na snemanje s seboj vzela svoji boljši polovici in Jožeta Paviča z njegovo gospo. Kakor vidite, nas je danes malo več. Zakaj? Zato, ker gremo k Očkotu, da se bomo vozili s Tamom 331 A119. V mariborskem Tamu so leta 1947 začeli izdelovati gospodarska vozila. Prvi je bil Pionir po licenci Češke Prage. 10 let kasneje je prišla serija 4500 po licenci nemškega Humboldt-Deutza in leta 1961 so presenetili z lastno linijo lahkih tovornjakov 2001. Le kakšno leto kasneje so predstavili model 6500 BVL s trambus kabino, a prodali le dobrih 200 primerkov. Drugače je bilo v začetku 80-ih let, ko so začeli s programom B s sodobnimi tovornjaki s trambus kabino, z 2 ali s 3 osmi in z motorji od 130 do 260 konjskih moči. Najmočnejši je bil konec 80-ih let model 331. Nekaj tovornjakov so izdelali s Cumminsovimi motorji, recimo tega 141 T8, ki je bil leta 1995 zadnji prototip in ga je lastnik Tamu posodil za nastop na zagrebškem velesejmu. Hkrati s tovornimi pionirji so zagnali tudi proizvodnjo avtobusov na njihovi osnovi. Model A3500 z vzdevkom Vesna je bil že na Humboldt-Deutschevi osnovi z motorjem zadaj. Njegov naslednik je bil bolj ravnih in oglatih linij in je dobil vzdevek Janez. Naslednjo serijo so opremili s pravokotnima žarometoma. Tudi v okviru serije 2001 so izdelali minibus v več variantah. Prihajale so novejše različice z močnejšimi motorji. Nadgradnje so izdelovali tako v Sloveniji kot drugih takratnih jugoslovanskih republikah. Izredno priljubljen je bil model 190 A11. Ob turističnih so izdelovali tudi mestne in primestne avtobuse in vsi so imeli šasije. Za novi model 260 A119 so zasnovali samonosno kletko oziroma karoserijo in s tem začeli novo poglavje. Izziva se je z veliko vnemo lotil priznani oblikovalec Georg Gedl, ki se je zaradi tega leta 1982 zaposlil v Tamu. Leta 1984 so na frankfurtskem avtomobilskem salonu predstavili nov sodoben avtobus, ki so ga opazili po vsej Evropi. Takšno grafično podobo so zanj zasnovali v velenskem APS-u. V avtomontaži so po Gedlovem predlogu izdelali tudi prototip visokopodne različice. Ta je služila kot osnova za 331 A119, ki je bil zadnji model avtobusa iz te tovarne. Tam je leta 1996 šel v stečaj, toda blagovna znamka še živi. Pod imenom Tam Europe izdelujejo turistične, električne in letališke avtobuse, ki dobivajo vedno širši krog kupcev.
V Tamu so izdelali avtobus, ki je nudil visoko stopnjo udobja tako potnikom kot vozniku. Za njegov pogon je skrbel 8-valjni Magirus-Deutzov motor z 2 turbinskima polnilnikoma. Moč do koles je prenašal 6-stopenjski sinhroniziran menjalnik. Kolesa so bila že v osnovni različici 22,5 palčna, zavore pa ABS. Avtobus je bil odlično opremljen. Od dokaj dobre zvočne izolacije do kuhinje, stranišča in klimatske naprave ter udobnih, radodarno razmaknjenih nastavljivih sedežev. Ob nakupu so bili sedeži še izvirno oblazinjeni, a ker so bili prednji malo obrabljeni, jih je Benjamin dal na novo preobleči. No, tukaj lahko vidimo, da imamo 4-zvezdični razmak med sedeži. In tudi za takele možakerje, ko se jaz, je prostora dovolj. Več kot dovolj. Za današnje čase je voznikov delovni prostor malo zastarel, ko je bil avtobus nov, pa je bil čisto soliden. Voznik se za volanom še danes dobro počuti, sem sam preveril. Za počitek pa ima za zadnjimi vrati na voljo spalnico. Poslo sem jaz sam not naredil, tudi vrati noter, tole okno sem dobil v Ljubljani, sem odrezal sam ven, sem not smontiral, ker so oni takrat hodili, mislim, da ste rekli 6.000 mark je bil predračun, če oni poslo naredijo. In s tem jaz povedal za 6.000 mark, da bi imel 3 ali pa 4 spalnice, pa bi spal doma, ne v avtobusu, ne. No in mi je pol tole pršlo, ne vem, tiste joge sem dal dol pa nas na firmi narediti, pa tole okna, pa to ni vse skupaj pršlo, 300 mark. In bomo zanjamo zavese tam oni strani. Vse sem sam naredil. Vse sem sam naredil. Avtobus so februarja 1993 kupili pri velenskem podjetju APS in njegov prvi voznik je bil takrat 33-letni Jože Pavič. 30 let, ko sem tega na noga prepeljal iz Tama v Maribor, takrat je bil kot avion. Vse še danes tu tak. V prvem mesecu je prevozil 2700 km, potem pa je takoj po prvem servisu motor odpovedal. Nič niso improvizirali in vanj gradili novega, kar je razvidno iz garancijskega lista. Potem z njim ni bilo več težav, le sklopka je bila za tako močan agregat preslabotna. Pri prevzemu avtobusa so povedali, da je pa obvezno speljevanje s prvo brzino, tako da jaz sem zdaj navajen za vsakom avtobusu vedno speljujem s prvo. Ne glede na to, kdaj sem poln ali prazen, je pač tak postopek je bil in jaz sem se tega držal. Je pa tudi res, da so mi takrat v nov avtobus, ko so jih montirali skupaj, dali lamelo, ki je bila za ta tip motorja preslaba ali prešah, kak naj povem. In ko sem šel v Planico, tisto prvo leto s tem avtobusom, je meni lamelo utrgalo srce na sredini. In jaz sem prišel v Planico in nazaj brez sklopke. Pravzaprav dobesedno brez sklopke. Da ko sem se peljal proti Planici, sem odprl okno, pa sem policajev davč govoril, spusti me gor, ker nimam kuplange. Avtobus je po APS-u imel samo še 2 lastnika. Pri prvem je 3 leta bolj kot ne stal, drugi, Domin Zupančič, pa je z njim tudi relativno malo vozil. Tako je bil takrat, ko ga je Benjamin očko Beni kupil, v solidnem voznem stanju. Tako dobrem, da je prijatelje z njim peljal na Jahorino. Edino, kar je zunanje strani spremenil, so bili žarometi, kakršne ima Mercedes v turizmu. Izvirne seveda hrani. Leta 1993 je bil avtobus s 330 konjskimi močmi pravi mišičnjak.
in tam 331 še danes da v koš marsikatero novejše vozilo. Za tiste cajte je res bil avion. Končna hitrost mu je bila 136. Vse sem tudi nekaj kazni preplačal zaradi tega. Stari tam še vedno odlično pelje. Za zmogljivosti poskrbi 8-valjnik, za vozno udobje pa zračno vzmetenje. Za volanom je skoraj vedno Benjaminov brat Damjan, ki ne skriva, da pri vožnji tega starodobnika naravnost uživa. Zavore, pri tem so še bobnaste, ne? Ja. Pa ima električen retarder še telmo? Mama, ja. In koliko to pomaga? 30%. Na kratki vožnji je Beni svoje družinske člane in razširjeno ekipo EB Timers povabil v Krško na kavo in tudi tam je pogovor tekel predvsem o avtobusu. Po kratkem postanku smo se odpeljali nazaj in uživali v vsakem metru vožnje z udobnim visokopodnim turističnim avtobusom. Novinarje slike, je rekel, da bi se novinarji vozili do Senegalije, že korijo v Mari, da naš lepa, ne? Od mene na lomu klopi. Na zidu je bil velik plac. Pa bo Branko posnel. Ko boš nek. Veš ko? Daš, tudi ga znam. Če je glih tako, da še malo. Ja. Damjan nas je pripeljal na domače dvorišče, kjer je Jože zaključil zgodbo o njegovem najljubšem avtobusu. Tale patent, mizo sem pa jaz naredil sam. Jaz sem dolgo videl pri drugih avtobusih, kako imajo mizo po avtobusu, pa sem mislil, zakaj jaz ne bi imel, ko nekje stojim pa jem, plac, da se usedem kot človek pa da jem. In sem to mizo naredil, sedež sem mogel obrniti, vse z leve na desno stran predstaviti, ker je bil potem sedež kontra. Res pa je, da sem šel prej na turistično agencijo vprašati, če to lahko naredim, ker ene potnike pač moti, da se gledajo v kontrasmer, ko se peljajo. Ko so mi dali zeleno luč na agenciji, sem jaz to takoj naredil. Prvo sem se bal, kako bo sprejem od potnikov, ampak nikdar nobenega problema, celo za te sedeže so se dobesedno tepli, kdo bo to sedel. Ker največja penčevanja so se dogajale pa prav pri tej mizi in pri teh 4 stolih. Beni je doslej zamenjal vse dotrajane dele kovinskega okvira in podvozja, osvežil notranjost avtobusa, na kolesa nataknil nove okrasne pokrove in pred kratkim zamenjal sklopko, tako da je avtobus v tehnično dobri kondiciji. Pravi, da bo slej kot prej zbral voljo in našel čas tudi za novo plast laka na karoseriji, saj je sedanji zbledel. Gedl, ki je avtobus predstavil na svojem majskem predavanju v Kranju, pravi, da gre za pomemben primerek tehniške dediščine. To so potrdili tudi poslušalci, zlasti tisti, ki so delali v avtomontaži. Pri bratih Očko je avtobus v dobrih rokah in nas bo, tehniške navdušence, še dolgo razveseljeval svojo podobo.